Я вам веду дискурса. Не, прекрасно ти дикам со сите ка премни блоне. А веш си? Па добро, тоа тоа се треба научити, не треба се научити со рачунали, кога дека треба се поговарија со сплетни форуми, со дигитални сите. А па зачеме се па при јавни говори, па па одаја тоа како се ти рекол, не значи чи се будители наши кола. Преку скромни аргументации на Apple е јасно дека напишет на потенцијал тоа. Се види дека е бен ти си тоа стара стара финта, не мислам зе, а веш а ти перо веш ауто к филозофу поправот. Е се види дека не е бине, а веш тут зоба си не би шол издрета веш к месари. Ама веш преку ми па по препричани да нас бидат одрешен нови образи као политики, нема појма. Виш, плати нови образи бидеја и кој тем их обрачаја, преку тколка, преку прфуз, ба да разумеш ке циберотич обрача, ово не, тама, преку игралца, не. А виш, ме ноги ми жоги добил скоз, не. Обрачаја, виш, политика е нек метије, не. То е, а веќе, че хочеш бит, не, стрипар, не, можеш најапрезнат преки добър рисат, не. Че хочеш бит политик, можеш, мислам, обвладат та метије, не. Не можеш, как би реку, бит политик, не, зато кър те пелеја, Желен га чрез вода. Сам слишал, зелен е една занимива диагноза. Лета 1990 в парламенту е било огромни люди, ки са неки пребрали, ка са би начитан, ка са бил неки засапал. Зде па практично, мислам, ще стрипе не бере, не чисто. Не слаб га стрипе. Окей. Се бе тук смешни, докър са те всички кандидати, колки по 9 мене. Всички, ка са поведали, ка са тръм за випоят, къде е книга, най-любши книги, най-люб Но, чакай. Не, пази, не, обективно те уни посебне шоле, не? Ма е доз Польши окуст и доз бъде сгледани с това. Посебно шоле, дай, уне към посебни шоли не прилирали. Чекаш, уне праша, къде са твоя, а веш, твоя най-любши книги, твоя най-любши книги, бош добъл доз Польши отговоре, като пак си добъл от тебе, преко деветих люди, като са ви преправени бити наши представни. Разумеш. За манши дни са поправени. Гледал съм или тази приспевок, па би тази папоря взел бран, като се га прашал кога е задни пребрал, или като е пребрал устава, устрипал, ки се ме е срисал, или готова и... Готов Ники, готов е пребрал Ники, кър е велик слик. On je bral slike, To je to, kako je, jaz se pomeni, bil na televiziji nacionalki, ne, je bil v svetu programskem, ne, ne tem, kaj že, ja, programskem svetu, je bil čas en osebek, ne, ki je mene zelo nimaral, ne, zelo me nimaral, ne. Ampak zaslovil, brko potem, da mene nimaral, je zaslovil s tem, ne, da je rekel, da on, tako le, jaz Facebooka ne poslušam, je rekel. Ne, toliko tem, ne, mislim, o razgledanosti, ja veš. Si javna vsebnost. Ok. Pa ne hodim veliko krok. No, ampak ko hodiš okoli, ili, tle, moj point. Če prijavim. Ko hodiš okoli, sem že parkrat bil priča, da ljudje, ko te videl na televiziji, ali pa ko ko bejo sicer knjige nobenem prebere, ko je razumal. Nekaj so, da je. Torej, televizija je ta magičen okno, ko te vidi, se te nekako drsti. In ima pravico, se da pravico, če se z družino pa ješ, pristopiti, in je, Marcel, tam, kar si pa zadnji što rekel, je pa tako, ampak jaz pa tako, pa tako mislim. Ja, popolnoma prav, Marcel. Ne, popolnoma. Jaz na njihovem mestu na tako to počel, nekdo, da ti na nacionalni televiziji 20 let, a veš, si jemlja to pravico, da v ponedeljek zvečer ob 9 pride in ti soli pamet. Mislim, pa poslušaj, tako človeku imaš pravico, bi rekel, ga ustaviti in mu povedati svoje. Mislim, lej, lahko mu poveš, ne, lahko mu poveš, ne, bravo, bravo, dobro, dobro, lahko mu poveš, stari, nekaj, mislim, kva ti je, mislim, ti, kaj češ? To je bil bo Žiško preobrat, jaz sem to tebe razumel, pa ne timo, ti me pa demontiraš, ok? Ne, jaz se spomnim, ko je tam nek slavn dopisnik bil iz Beruta, angliški, ne, in je, in so ga, takrat, ko se začele te problemi z Afganistan pa tako naprej, so njega tam pretepli. In potem se,
tako bi rekel, so se mediji zahodni zgražajo nad barbarskim primitivizmom, tam domačim, a on je rekel, nehite, kaj vam je, popolnoma prav, če bi jaz na njihovem mestu, bi ga tudi pretepil, ne, zato ker to konc koncev, kaj, ti si tam nek tujec prideš, razumeš in zdaj hodeš kaj, sprašvati tu ne, pa vohat, pa snemat kaj, domov in dobro, zato obajte v notri, ima, razumeš, ne, mislim, le, zakaj pa ne, mislim, to je to. Tudi to, mislim, je nek fel, gledaj, mislim, pazi, konc koncev, to je nacionalna televizija. Okay. To je nacionalna televizija in ljudje imajo občutek, da plačujejo to. To bi studio si ne, jaz, ki mi doreče, plačujemo, zmeraj reče, ne, vi plačujete tam, ne, tam pričevanje, još kaj tam Studio City in ukinjajo že praktično, odkar si ti... Ne, od prvo daj. Od prvo, jo. Ne, to pa lahko vem, to je pa čisto res. Prvo daj je bila, skratka 20 let, ne, to je skratka 30 let nazaj, to je leta 89 je bila, prvo daj je bila tako enkrat, za julija, začet julija, na prvo daj. Prvo daj. In je bila prva oddaja in je prva oddaja bila in naslednji dan jaz pridem na televizijo, ki je v prostore, ki smo imeli Studio City, tam so še zdaj v bistvu, ne, prekorakam, ja, ista pisarča, prekorakam noter, ne, in je takorele, ne, sedel Perović, Tomaš Perović, ki je bil ustanovitelj, izumitelj Studio City, ne, je sedel takole, ko se je in je tako radio, ne, točno poldne, ne, kjer nas je un razsuo tako. Najprej tako abstraktno, kot vse skupaj, potem po vsakem posebej, tako kot vse tudi duša je prišel do mene. Razsuo nas je tako, ne, naslednji dan, ne, so se začele že govorice, da je to prva in zadnja oddaja in da ne bo več. Ne. Ampak je hvala Bogu bilo neki ljudi, tam, ki so rekli, mislim, to je pa malo drugače, kot ostalo. Ne. In tudi bi rekel odziv, ne, odziv ljudi, ne, je bil, moram reči takrat, presenetljivo, tak, rekel, ne, wow, ne, to bi pa bilo, ne. In smo potem, rekel, štartali naprej, ne, tako da je bilo, je pa res, da so pol stalno, skratka vsaka sezona, ki se je končala, je bilo zmeri, da jesen nas ne bo več, ne. Oziroma, čez, jesen ne pa pa, za nov let pa spet, da nas pomlad ne bo več in tako naprej, skratka zmeri je bilo to, zdaj odkar pa jaz vodim, pa tudi itak, ja, tako da, ja. Kakšno tvoje predvidevanje? Ampak, pazi, odkar jaz vodim, ne, ja veš, odstav, ampak smo šli iz druge programa na prvo. In to na Elitni termin? Ja, pa, ve, vsi so takrat pozabili, da smo bili originalno bili na prvem programu Elitni termin. Ampak je potem Kranc, ne, ki je bil pred mano voditelj, tudi urednik, ne, je takrat nasedel, mislim, da Lombergerju, ki je bil takrat programski, ne, da ne gre Studio City na drug program in da bo tam potem nastala serija klonov Studio City in da bo Kranc pravzaprav urednik drugega programa, da bo tudi drugi program naredil tako, kot je prvi program naredil. Ne? Od začetka do konca s svojim konceptom in tako naprej, da bo to zgledal tako in da bo to tako gledal kot prvi program. Ne? Potem se je pa takrat zapletli jasno, Studio City je šel na drug program, ne? Ampak ostali del obruje pa ni bil spomnen iz preprostega razloga, ker je bo takrat še za razliko od danes, ne, kot se kot opazil, ne, na drugem programu na nacionalki ogrom športa. Ne. In do tega top športa, najboljšega futbola, najboljšega košarka, vse vsega. Ne. Zdaj je to vse jasno na komercialnih televizijah. Ne. Zdaj bi se dali to delati na drug program, ne verjeti, ne. Ampak ni nobenih idej, ni nobene volje do te. Ampak športi, ki pa niso kostili, niso hodili slišati. Skratka, takrat je bil torek, sreda, četrtek je bil zvečer, pol termin, ne bo bilo nič početno. Skratka, edin podel, pa petek. Kje vidiš pol Studio City čez 10 let? Ja, jaz mislim, da takrat bom šel nekrat v penzijo, tako da... Ne vem, lej... A te je to motil, bi te to motil, da bi ti še naprej govoril? Ko sem jaz prišel na... Če nem povrst. Jaz sem leta oktobra, leta 86 sem jaz prišel na Mladino. Me je Franci zavrl klico, ki je takrat postal odgovorni urednik, da on pa zdaj pa mene rapo, mene tle vidi za urednika in tako naprej, da moram nujno jaz to prijeti na to. In sem prišel jaz to z velikim veseljem, ne, ker mi tako na meni hodil takrat službo nikam,
ravno zdaj, ampak sem ga vprašal, neko ti Franca, neko pa koliko časa pa to bom nekaj biti tle, zdaj pa to, neko, koliko časa pa moram biti tle. Pa je rekel, ma ja, če kva, kaj ne, dve leta, mi že bi šlo dve leta. Pa se je rekel, ja, ok, dve leta, ja, malo da ostaje na dve leta. Ok, in se še zdaj tam. To je zdaj 21 let, skoraj, 21 let. Leta 89, ne, se je ta situacija dobro se je polovila, ko je Pero, če mu poklical, ti sta, ne ti još kaj bi temo, ta studio City, kaj ti bo še studio Ljubljana, se rekli, na začetku, najprej, ne. Moment mi te, pa bi ti još kaj imel film, imel film ti, tako bi še enkrat tam, vsak mi daj bi imel tam dve minuti, pa bi film, da zrekel. Ja, ok, še tudi, pa kako časa biš, da bi jaz to bil, ne, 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 ampak vmes, ne, sem jaz poskal voditelj studio City. Takrat si spet ponovila ideja, sem Kranca prašal, ker meni Kranc takrat najprej, da me enkrat rekel, da me je klico in da zdaj pa mora, da se moram na kaj dobiti. Ne? Sem rekel, ja, ok, sem dobiva in imam pravo, da zdaj pa dom ponehal, da malo več vodo, da ima dosti tega in da bi jaz pa probil. Sem rekel, nisem hodil. Pa se rašla po pet minut, sem rekel, da ni šans, da iz tega nam počel. In potem, čez dva meseca, spet, ne, in je rekel takrat, ne, da glej, jaz ne bom več, jaz sem prašal ljudi malo krok in so rekli, da ja, da si ti ok, razen Igorja Vidmarja. Oni bi proti, vsi ostali so pa rekli, da si nekaj pravo za to. In sem rekel, pa ok, ok. Ampak tako upam, da bo to čez dve let, ampak je tazga, ne. On je čez ene 14 dni, jaz nisem bene probel, nikoli v življenju. On je men preprosto me poklical in je rekel, škaj, pojutršnjem ti vodiš. In tako sem jaz prišel pojutršnjem na televizijo, še vraki v ta, da smo vnaprej snemali, ne. Ker pa itak, mislim, to razlika med živo pa vnaprej snemati je orjaška. Ne. Ti, če vnaprej snemaš, je tako kot bilo generalno. Nisi ta pravo, nisi, to ni ta prava adrenalina, nisi ti v liku zares, nisi tam, na pol si, ker me smeta občutek, da boš lahko ponavljal. O, ponavljaj, če v generalno, In je to to, potem na pol, tudi gost je identično, ne? Na pol so. Zato, ker so pripričani, da vse, če v kaj polovno, da bomo biti ponavljali, tako da so malo tako, malo na pol so. Ne? In je to dizastra, ne? Skratka, v živo je pač nekaj drugega. Tudi v živo se nikoli nobene zmot. Ko se snemamo naprej, je ogromno tehnični napak. Če ne zmeri desetka, nismo zvoka ni vključeni, ne delamo, skratka, nikoli. V živo je bilo ene napake v 20 letih, v kar je zvoljeno. Ampak tam smo začeli pa še dopoldne smo snemati. Zdaj predstavljate si, kako je to dopoldne snemati. Gosti, ki pridejo, so vsi tak prestrašeni, trdi, da mora funkcionirati. Ti si prvo oddaja in je bo to rekel, res dizastr. Ne? In sem ga, zdaj pridem pa te finalni poanti, ne? Final punch, ne? In sem ga prašal, rekel, ok, dobar Kranc, gledaj, ok, vse v redu, sem pa gledaj, zdaj čas in gledaj, sem tam počel. Je to, ma, 22 let. Zmeri je bilo, odkar pomnil bo vse dve leti, nisem se razteplo sem postal. Torej, boš studio, lahko zaključimo, studio City bo trajal še dve leti, čez 15 leti bomo pa še skupaj dali. Ja, ja. Ok, nova tema, da bo meni lažje prehod iz teh strikov, sem začeral samo eno vprašanje. Strip, ti si bral strike kot mlad, mehan. Ja, pa Zagorja. Potem si pa nekol, ne? Jaz sem tako umetnik, kaj si ti. Nijem tako dobrega okusa, jaz sem poln, jaz sem Zagor, Blackstena. Pa sem isto bral to. Ne, jaz sem na Zagorju rastu, tako da, mislim, sem bil pa zmeri tam prvi, tam ni trafiki, pri gospe stane. Ja, Zagor ima nekaj čarovnija, ne? Ja, pri gospe stane. Ampak pol, kad si bil tam nek 13-14, kaj to prerastiš? Ne, zanj sem srečal enega v Italiji, v Trstu, tam pri Trstu. Enega, ki je poročen z neko zamejko, ampak tudi slovenc. In je stripar. Stripa, pa riše, pa to, in je zdaj narisal prvega, je rekel, da je zdaj narisal prvega Zagorja. Sem rekel, ali je zdaj. Kako prvega Zagorja? Za ponedja dela, ne, zdaj. Za ponedja je prvega Zagorja zdaj narisal, ne, za ponedja, to zelo bo italijansko, ki pa čitaja Zagorja. Ja, ta originalni avtor tega Zagorja, ki smo mi brali, Feri, ja. Je v bistvu umrl, ko je mlad predlansko. Ja, pa se je različno delal. Ja, ne, ampak on je bil prvi dovoljne nove. Ja, in to mi nikoli ni bilo jasno, kako da niso tega nikoli posneli. A Zagorja, ni pušti posneli. Ja.
je rekel, to je te čarovnije se ne bo dal, ampak ni, se ga niso, posneli so ga Turki, tri filme. Ja, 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 vem. Pa posneli so ga... Se ti se ne da gledati. Ja, ti se ne da gledati. Zelo veliko fantaziram še. Pa v Vojvodi niso posneli neko, neko prvo delo. Ampak, ok, in ta pravga pa ni bilo, ne, kakaj drugi enaki so gledali. Se pravi, nisi pa, ki je bilo Zagorja konc, ki si bil star 13-14, nisi pa preskočil pa na te snipe brzo odrasle oziroma... Ne, sem jaz, vem sem, ti si bil, ti si bil tako iz take buržoazne familije. Jaz sem oficerske familije, vi ste me veliko dali, vi ste v Kranju v mestu. Jaz sem živo skozi vupa jebina. Jaz sem bil v Ipaveš najprej. Pri nas ni bilo elektrike, pri nas ni bilo vode. Razumeš, mi pri Logacu nič ni bilo. Jaz sem enkrat en intervju dal, mislim, te už leta nazaj, za prvijo ona. Sem se da ne drugače ne bere tega. Sem rekel, sem rekel, ja, sem rekel, sem jaz bil mulc, on te v mene sprašil, sem rekel, ker sem res mulc, zove drugače je bil vuko jebina. To je vuko jebina, res, mislim, to je res zdajša tržavska skozi, pa tam po lesu se vali, da je mase turistov, milijoni turistov, tam bi smo mogli čest, ne, čez cesto, ne. Sem rekel, drugače je bil vuko jebina, ne. In nekdo, kako bi mogli vedeti reakcijo, Jaz nisem to pozabil, tudi ne, jaz nisem vedel, kaj sem rekel, mislim. Jaz sem vedel, kaj sem rekel, pa nisem vedel, kaj sem rekel. Potem jaz, ki sem prišel v Logac, ne, naslednjič, ne, sem šel na banko, ne. Nisem hočel denarja dati. Ona je stran gledala, razumeš? Mislim, jaz sem stal se tukaj. In potem je prišel not moj sošolc z osnovne šole in gimnazije, ki je poročen s to, ki je bila na šalter. In sem rekel, živo. Je šel stran, se vsedil tja. Veš, mislim, da je cona sovraka, ne, znam, ti je skrita kamera, ne, sem malo že bilo tako, ne. Skrita kamera, ne, ni pa skrita kamera, ne. Potem ga tega sošolca, sem ga zgrabil in sem ga zvlekel, sem rekel, pa kaj je zdaj, kaj pa mi je, kaj pa je. Ja, veš kaj, ne, to pa ne bomo, veš, ko pa ne bomo, služi pa po konc, ne, služi pa po konc, kaj pa je bilo? Ne, to bloga, to bo čak, ne, bloga z bivu, ko je mi načak, to služi pa po konc, to bo čak, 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 tam si ni bilo asfalta, si ni bilo vode, si bilo elektri, kaj ti pa je? Ne, ampak, a veš, bi rekel, to je, jaz, tako da, jaz sem tam rasel in tam o teh, bi rekel, grafičnih romanih, kaj se temu reče strokovno, ne, kaj si ti prebiral, ne, kaj ste imeli na. Hvala, da sem bil obvestil. Objektivno, jaz nekaj tega preskoka nisem mogel narediti. Si pa hodil v kino? To pa je. V kino tudi stane? Ker je bil oče, upravnik. Kukor koga zagrabraš, se ti zmaži. Oče bil upravnik od leta 68, kot naprej sem jaz sam hodil v kino in sem mogel sam reči, dobro dan, jaz sem Štefančičo. In sem te spustil. Ja, ampak samo to, to je dobra anekdota, zato ker veliko problemet je, da jaz ne to narodno reči, da sem Štefančičo. Narodno. Kaj, ne boš prijeti Kepler, jaz sem Štefančičo, pa pazite, kad so ga kina polno, ne, to je bila lobi, bil polno ljudi, da ne prijeti Kepler, jaz sem Štefančičo, ne gre. In jaz sem, a veš, bil druga biljoterne prijatelja tega, ja, biljoterne, ki trgo karte. Sem se prišel nek gospod, na šoli bil starejši gospod, in sem rekel, da je tiho, jaz sem Štefančičo. In mi je jasno bil pa naglušen, sem bil slišal, kaj je, kaj? Kaj? In jaz sem, dokaj, veš, sem jaz tako, ne, jaz sem Štefančičo. In veš, v trenutku, ko sem rekel, jaz sem Štefančičo, ne, tako malo bolj na glas, je bilo tako, kaj bi, veš, vsi utihali, ne, in sem slišal za mene. In sem se vsi tako obrnili. A veš? Pa se bo zdaj tako. Ja. In, a veš, mislim, in samo, to je dosti, nisem prišel in sem gledal takrat vse, pol, kaj je bilo, moram je, takrat nisem jaz, mislim, da takrat se veš kako je bilo. Takrat nismo nas spraševali, kdo igra, pa kaj je. Smo še gledali vse. Ampak ti filmi so nam nekak definirali otroštvo, pa ne samo otroštvo, ampak tudi... Ja, pa ti filmi so definirali tudi prihodnost tega sveta. Dost pogled na svet. Mi smo srečo, da smo rasli v najboljšem filmskem obdobju. Ta pozna 60-ta in 70-ta, zlasti prva polovica 70-ih, do vojne zvezd, ne.
po vojni zvezdi šlo vse navzdol, pa do vojne zvezde, leta 77, je bilo to, rekel, prelomno obdobje, tiste filme, to so prvi filmi v zgodovini filma, ki jih lahko danes še brez problema zgledamo, gledamo tako, kot so bili posneti danes. To so bili Botri, Zganjavci, Hudiča, Francoske zvezde in tako naprej, skratka, veliki, veliki filmi, Žrelo, Diva Panda, Point Blank, skratka, filmi in je tako, mislim, to, kar je mene in tebe potem preselili kasneje, da so pravzaprav na nas takrat pustili najgrobljo svet, največji vtis, skratka, prav, zaznamovali so nas, tako naši filmski kulti naši so postali filmi, ki so recimo v Ameriki posebej propadli. Američki filmi, ki so v Ameriki, nihče ni hotel gledati, ki so jih psovali. Še vedno nisem. Ko so tako posmehovali so vsi, a ja, vidite, tako prav tisti nesramno, filmi, ki so propadli, tako, ki so postali pojem neuspeha. Pojem neuspeha. To je bil Cowboy brez miru. Potem je bil zadnji film. Zadnji film. Pa je bil Peklenski asfalt. Too Late Blacktop. In tako naprej. Pa še so bili, pa bili ki te bio mango. Bili je bil tripac. Ja, umazanec bili. Umazanec bili. To so bili filmi, ki v Ameriki se nihče ni vzrl za njim. In ko sem jaz to Amerikancem razlagal, pol kasneje, ki smo niso vedeli, kva to je. Nekatere so slišali, nekatere so videli, ampak tako, poznali so jih kot nekaj, čemu se vsi posmehujejo. Skratka, nekaj, kar je propadlo. Zdaj, Američani jasno vsega tega, kar propade na vama. Zdaj, čim ne uspe, ni dobro, če čist drug pogled. Ampak nas je podobno se to definirati. To ne sem naredil. Mislim, jaz še zdaj moram reči, da jaz sem potem skozi desetletja sem praktično bral vse te filme. Tudi levo se večjo od mene jih ima tudi vse. Nekih potrona. Jaz tih imam. Jaz tih imam. Ne, pa počem te, to je bilo tako pomembno obdobje, filmsko, da še danes po moje vpliva na nove generacije. To je bilo zgodovinsko prelomno obdobje. To je film, to je čas, ko so ljudje preko debatirali samo v itak drugega njega. Debatirali so samo v filmu. Takrat so filmi še nekaj pomenili. Takrat so, ko so šli v kino, se debatirali v filmu, ko so šli iz kino, se debatirali v filmu. Film je bil takrat ta glavna stvar. Ta glavna stvar je bil film. Film je pravzaprav takrat jim ustvaril. Takrat po filmi so jih zapomeni. Mislim, vse tudi konc koncev izgledali čeli in neki. Tega velikih dogodkov iz svojega življenja se spomnimo običajno po filmih. Mislim, kdaj smo se prvič poljubili, se spomnimo, kaj je bil ta film. Kdaj smo se prvič ljubili, to. Smo ljubili to. Kdaj je mama umrla, kaj je ta film. Kdaj je bil to. Skratka, vse dogodke, ki nas znam, naš spomin, so filmi. Če ne bi bilo filmov, vprašanje, kaj bi si spomin zapomnili. In tudi bi rekel, filmi so nas naučili čustvovati. Obnašali so se naučili s filmom. Ja, predvsem so se naučili nas čustvovati, reagirati. Prav, ne, na stvari. Tako da filmi so imeli, bi rekel, to socializacijsko funkcijo veliko. Je nimajo več. Ko se je to nehal, se pravi, konc 70-ih, leto 80, se je to nehal, mi se tega nismo zavedali, da je tega konc, tega zlatega obdobja, ker je bilo še ustvarjati, ne, praktično, ker smo mi to bila, kaj se je, 66, 67, da se je Bonnie and Clyde, so bila stara kot 6, 7, 8 let, se je to začelo in potem je celo mladost in otroštvo to trajalo in potem je bilo nenadoma konc. Vojne zvezd, postavili smo Luciano. Ne, pa ni bilo toliko ne, v resnici, veš, preko trgevo tega prej konc, k nam so filmi kasnili, ko da hvala, da smo v Jugoslaviji, še smo si mladost podaljšali, še za par let. Nekak Heaven's Gate, pa Lisa. Hvala, da smo bili komuniste, ki so rekli, ne, te filmov pa ne bojo nikoli, po dveh letih bodo še ne gledali. Ne, takrat sem spomenil, bil gori v svetlo, ne. Vsi so sanjali, smo sanjali, fantazirali. Ben ga ni videl, ker je prišel še leta... 76. Ja, praktično 10 let, 7 let, ja. 7 let, 8 let, 7-8 let po premieri. In to zaradi čest, zaradi unga kokaina. Pa zakaj niso izrezali tega vrta? Zakaj niste izrezali tega vrta? A veste, zakaj ni bilo k nam? Vi ste nekako...
Leta 68, ne, je tako prelomno leto. Ne. Leta 68 smo prišli 10 zapovedi, Ben Hur, Quo Vadis in Most Reiki Kva. So bi filmi Quo Vadis in Buzdeta 51, Ben Hur 58 in 56 10 zapovedi. Ne. Oni so jasno, vemo zakaj te, preko, ne, biblični filmi, zakaj so prišli tako pozno. Ampak veste, zakaj je prišla bitka, da je Most na reki Kvaj leta 68, ki je bil posnetek na 59. Zato, ker, ne vem, a ste rekli Most na reki Kvaj? Ja. No, spomnite. No, noter ima ten prizor, ker William Holden je ranjen in ga pošljajo nekam, k nekem morju v sanatorij, kjer okreva. In se on tam potem z neko sestro medicinsko mazi. Neč tako glasno si mi razumem. Ampak mazite se. No go. To ni prišlo v poštevo. Zdaj, da se med tem, ko tovariš, trpijo. Ker film se pa tudi dogajal vlakem, ne? Japonski, trgovišču, ne? Med tem, ko tovariš njegovi, njegovi bratje, trpijo, umirajo, stradajo, se on tam vala z medicinsko sestro, ni prišlo poštevo. In filma ni bilo. Zaradi tako banalni razlogi so bili takrat, recimo, včasih, ne? Da smo mi pol rekel, a, se pravi, hvala Bogu, ker so potem te filmi prihajali še v 80-ih, na začetku 80-ih so prihajali nekateri te filmi in ta naša mladost je trajala malo dlje. Se je podaljšala, ja. Ampak, bilo je konc veselja, ampak ja, to smo spoznali šele 5-10 let za tem, ne? Konc veselja je bilo v trenutku, ko je prišla vojna zvest enkrat, ne? In meni ni bilo jasno, v čem je štos. Vsi so blazneli, po svetu je bil to, ne hit, to je bil mega hit, ne? To je bil tereč najbolj gledan film v vsaki državi, razno v Jugoslaviji. Da ne govorimo o Sloveniji. Sloveniji je bila vojna zvest, še le 8 najbolj gledan film na tist let. Ne? Še le 8. Potem ne, vrnitev Iberi vračal darec je bil še le 14. Tist let pol, Jeljeva vrnitev je bila še le 24. Nikitavska. Ne? Skratka, pri nas to ni šlo. Tako da, jaz sem si takrat odahnil, ko teh vrst kljub temu ni bilo. Ne? Ker zuni, ne, takrat to, mislim, to je bilo norm, ne? To je bilo novišnica. To je bilo deleč najbolj gledan film vseh časov. Ne? To je zrušil vse rekorde v vsaki državi. Razumete, mislim, v Nepalu je bilo to deleč največji hit. Ne? Kjer čte, vse posobne, pri nas pa ne. Tako da to pa, to me je pol navdal z upanjem. Za obiskovalce, Marcel je celo to obdobje zlatega Hollywooda, novega Hollywooda, čudovito, kvalitetno in neverjetno zanimivo popisal v dveh špehih, ne, so tam zadnji film, Vzponi propad novega Hollywooda, ki so tako referenčna dela, da jih, jaz sem marsikaj ameriškega prebral, kar se je dal dobiti in tole je top. Ne, najboljši, kar dobite. Zdaj mislim, da ni prijatelj. Jaz nekaj berem, o tem obdobju ni prijatelj. In je res dober in tudi Slavoj Žižek je napisal, da je to temno delo v zgodovini ameriškega filma. Skratka, kdor je kršel film gledal iz tega obdobja, da ga je gavno, da ga je premaknil in da bi rad razumel to obdobje. Preberte si te dve knjige, ker se bere kot najbolj napeta kriminalka. Ne? Je pa, ko je pa konc bo tega obdobja, je pa tudi konc otroštva, pa je bilo potrebno odrast. Kaj pa zdaj? Ja. Mladosti, vzirom, na mladosti še imam. Ja, mi smo imeli tako priširno pol, viš, slovod mladosti, ka Luka Žeja. Ja, bolj preplašeni, pa žalosti. Ne, bolj preplašeni, ja, no, mi za nje, Luka Žeja me je odpelala v Ljubljano, ne. Iz Lugavca. Ja, le, njega v Ribanco, ne. Njega v Ribanco, ne, mene pa v Ljubljano, ne. Koga, Cankar? Ne, Cankar. Prvo. Na Cankar, živim pa na vrhu, ki na Klancu. Zato sem. Na Klancu, zraven hiše Ivana Cankarja, tako da sem spomladi, še zlasti spomladi, deležen, bi rekel, temle ekskurzij, ko tovarišice vozijo učence na ekskurzije, pokazati. A pa to hodijo od Cankarjevo hišo, ali je to tvoje? Ne. Hodijo gledati, ne, hujše. Hodijo gledati, to se dvakrat zgodilo. To, da jaz vem, lahko delo večkrat še, ampak da jaz vem je dvakrat. Prostite, kje pa je prišeljena hiša? To je dvakrat,
dvakrat so iskali v klancu, prišel, pa paste, pol, ko ste pojasnili, ne, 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 ni tle, ni, to je vrba. Ne, vi mislite, da so oni rekli, da bomo ok, bomo pa si cakr. Ne, gospe učiteljice so otroke jadrno obrne, zasukale in so jih odpeljali v avtobus in so šli lepo tja gor. Kam pa šli do odpeljali? To me spominja, veste, nekaj me spominja, na Kristofa Kolumba, ki je prišel v Ameriko, Kristofa je prišel v Indijo. Kaj so mu te rekli? Da, ne, to ni Indija, to je Amerika. A ja, on pa, fanti obrnemo, gremo mi. Dok se tega ne. Ker smo že pri tem, kakšno je prihodnje leto je obletnica Cankarjeve smrti, kakšno je tvoje mnenje kot našega največjega pisatelja, o njem? Lej, jaz ti tako rekel, da ne bomo predolgo Cankar. Za Cankarja stalno pravijo, ne, da je bil pesimist. Ne, to skozi ponavlja pesimist. Gle, jaz sem tako rekel, velik optimist glede na čas, v katerem živim. Kdor je bral knjige, kaj so Slovenci takrat počeli drug drugemu, kaj so takrat slovenski moški počeli ženska, bič, ogen, hlače, niso za igrače. Drugi del, pozabite na prvi del. Zdaj, če ste brali prvi del, ni nič, nadaljevanje. Drugi del, ki je zdaj išel, matere, babice, hčere, vnukinje, to je to, ne. Mislim, ko enkrat bereš te stvari in vidiš, kaj so takrat Slovenci počeli drug drugo in še ne še enkrat podarjam, v luči teh vseh zvele afer s polnimi nagovarji, s polnimi silevanji, s polnimi napadji, ki jih spremljamo, ne. Kaj so takrat počeli moški, ženska, ne. Mislim, glede na to je bil on velik optimist, ne. Mislim, je bil pa večji kot Šekspir. To so pa jaz, to pa moram reči, da to so imela pa polemika, v katero se je Načkov Forden jih hotel vključiti. Načkov Forden je pred leti rekel, da poslušajte, slišite, Canka ni bil Šekspir. Pa sem rekel, prosim, prosim. In potem jaz sem napisal povest, napisal mladini zelo dolg tekst po tem, ki sem dokazal, da je bil Prešeren, Šekspir in pol. Ne, Cankar, Prešeren, Cankar. Iz 15. v 16. stoletje ni bilo noben problem biti Šekspir. Takrat je bilo pismenih približno 10 ljudi. Vsi ljudi je znali pisati. Drugič. Anglija je bila imperija. V promoviranje Šekspira, da bi oni Šekspira spremenili v največjega, so investirali bilijone, bilijone. Imajo jezik, ki je vrljiv, ker je v angleščini je pa teč najboljši. Kaj je problem, Krišno? Ne, kako je. Ja, da je hočem reči, da v Cankarju, na začetku 20. stoletja, ko je bilo ogromno pismenih, ko je bila konkurenca orjaška, ko je ogromno ljudi pisali, Cankarju je bilo takrat dost težji bilo biti Cankar, kot pa Šekspiru, Šekspir, takrat, ki je živo. Cankarju je bilo dost težji biti. In zato je bilo Cankar, je mogel biti štirkrat tok dober, petkrat tok dober kot Šekspir, da je bil tok dober kot Cankar. To je, to je, kje je ta popravljanja, kje je, mislim, enostavno je bilo biti velik v 15. stoletju, ko bi rekel, je bilo 10 pismenih, 3 so pisali. In če še pol uštevamo, nisem konspirolog, ampak bi rekel, ko je prišlo do Rodeta, sem postal konspirolog in sem potem tudi ustražil teorij, da je Šekspir v drame pisal po 10 ljudi. Hvala za mnenje. Ko smo že pri mrtvih v preteklem obdobju, nedavno sta umrla Harry Dean Stanton, stranski igralec vseh teh čudovitih filmov iz 60-ih, 70-ih, pa dober glavni igralec v Paris, Texas, in pa Charles Manson. Komentiraš? Prvo ga sem uživo gledal. To te dobražam. Za druge me ne. Prvo ga pa bi možel, če bi ga zamudil. Gledal sem ga pa
ko se bojo, Harrison Stanton je bil stranski igralec, epizodist. On je igral kar ne, 200 filmki, igral pa še več. Ampak to so bile, veste, vloge za par dni, ne, ali pa en kadar, čist malo. On je mogel veliki igrati, da je preživ, ne, da je zaslužil za to, da je preživ. In pač pol, ko tak igralec pride v leta, ne, je problem, da pač v Hollywoodu težko preživi, ne, mislim, težko še kaj dobi, ne, zdaj, penzijskih skladov ni taki, kot pri nas, ne, socialnega zdravja, tega zdravstva ni javno, ne, tako da je to kar crkavanje, ne, in te igralci potem, bi rekel, ko so stali 70, 75, 80 let, koliko je bil on, ne, počnejo se sorte, in on je, recimo, pel v enem nočnem baru, nočnem klubu, kot se reče, no, v Los Angelesu, na Pico Boulevardu gor, in jaz sem to zvedel, in sem ga šel dvakrat gledati, no, več, ne. In pravi, ni bilo nič žal, pel je kot angel, to je pa neverjetno, to je, seveda sem tako dostal, sem tako zravni, tako. Seveda bi tako, da pa se nisem hotel. Ja, se ga spoznal, sta ti govorila? Ne, to pa ne, to pa ne, to pa ne. Te samozavesti pa nimam. Te samozavesti, je možno. Te samozavesti pa nimam, in so pa tako rekli, ne, ko sem pršel, ke so rekli, gledajte, vi se vse, ni pa nujno, da bo prišel. Ker je, včasih ga ni. Reče, da bo prišel, pa ga ni. Pa ga ni. Ampak je prišel, obakrat je prišel in je pel je ko angel, moram reči. Pel je ko angel. In zlasti te mehiške, ne. Zlasti te mehiške. Ti, je pel ka angel. Te, pa ne, pa ti, Sam Beck in po moje. To so te komadi, mislim, tam, Sam, reč, Pat Garrett, Billy the Kid, to so te, to je ta melos bil, ne. In to je pel ko angel. Ko angel je pel tako, pesem ptic strnil. Čarl sem meni, sem pa najboljš nisem bil, ki cento. Sem pa si, breku, sem pa videl vse te lokacije, mislim, ja, sem videl. Ni nič ostalo tega, da se razumemo, ker pač Los Angeles je tam, pač je tako, no, tam ne moreš je zdaj si ogledati rojstne hiše od nekoga v Los Angelesu, ni šans, ne, tam skozi. Ravnajo, ne, pa na novo zgradijo, na novo ravnajo, na novo zgradijo, na novo zgradijo, stalno prenavljajo, stalno prenavljajo, nič starega ne ostane, ne, skratka, tam ne moš, ne, je rojstna hiša od tega, to, ono, ne vem kaj, pa bo pogledati tam, ko so snemali, ne moš, ni nič, mislim, tako stopaš kaj, ne vem, plac, pa tam stoji nekaj drugega zdaj, ne, tako da, če je ta tragedija, ne, Los Angelesa, ki pa, če je pa itak mesto, ki enkrat ne bo več, ne, je tako mesto apokaliptično, tam živi na izposojenem času, tam, ali ga bo odnesel tale hud požar, ali ga bo odnesel potres, ali ga bo odnesel poplavi, nekaj ga bo odnesel. Tam je na teh nekih prelomnicah, ki samo čakajo, da se sprožijo in tako da. Ampak itak ni problem, zato ker tam ne več filmov ne snema. Snema, vedite, kaj bojo v Sloveniji snemali, kaj imajo zdaj te davčne olešanje, ali bojo imeli tako, da bojo tudi te zdaj iniciative, kot se reče. Snemajo vse pa samo še v Ameriki, ne reč, ne. Meni mora reči dosti, a to moram povedati, to pa največja muka mi je dosti, ko gledam film je ta, da, ko gledam film, če se dogaja recimo v Ameriki, ne v ne recimo v Ameriki, recimo kjerkoli, v Kaliforniji, kjer če, posnetje pa pol v Bolgariji, v Moldavi, in je prav, moram reči prava muka mi je, prava muka. Takoj vem, da ni, no. Jaz sem toliko tega videl, da takoj vem, da ni, ne. Tako da tudi ene dva sta vlade, ki sta se tako, ki so res posneli tri kadre v Los Angelesu, ne. Ali kaj bi že ta, ki sta, Ryan Gosling pa... Lala. Ne, ne, Lala Land, ne, ti so še tam snemali, ja. Ampak, ne, dva policaja, buddy, da. Nice guys, ki so tako prav matra so se da bi nategnili in so tako je tri kadre posneli, ne, pol pa jasno se ostale po Atlanta. Niso šli sicer v Moldavijo pa to pa, ampak Črna Dalija, ne, jaz nekaj, da pavljamo Črna Dalija. V Bulgariji. Ja, kaj? V Bulgariji. Ja, v Bulgariji, mislim, pa se vidi, ne, tako je vidiš, da ni to, da ni na benzi. Mogli bi pa biti v Los Angelesu. Ja, prijetno, vse v Čeku. Hollywood, ne, zapisno. Tle, to je, zame, mislim, zame je rato problem, ne. Tako, si kmalo bojo na Kitajsko vse snemati, kaj cvej ne vam da. Jaz se pravičujem, stranski učinki, recimo smo bili posneti v Los Angelesu. Ja, to pa ja, to pa ja.
tiste je, tiste pa da, hvala Bogu. Čeprav, ne, moram reči tako, ne, tudi bi lahko v Šankaju, ne. Moj Šankaj, kakšen del Šankaja, da on zgleda tako zelo podoben, kot tist del Los Angeles. Ok, napisal si že več kot 80 knjig. Jaz, da bi ilustriral, s kakšno hitrostjo te knjige nastajajo, napisal sem recenzijo za knjigo Črna knjiga kapitalizma, precejšen špeh. Torej, najprej je trajal, ne vem, dva tedna, da sem prebral, pa kakšen teden, da sem napisal, sem se potrudil, napišem to hitro kot Marcijo. Pa sem oddal, pa je trajal še tam kakšen mesec, da je prišel na vrsti v Mladini in v tem času, lahko je bilo tudi več, recimo, da je ene dva meseca menil in v tem času je Marcel ne sam napisal, ampak je že izdal tri nove knjige. Jaz, če bi svoje življenje posvetil sam branju, pa tudi ne pisanju recizij, sam branju Marcelovih knjig, nimam šanc, mislim, še prebrat ne morem, še prebrat ne bi mogel, če se ne bi ukvarjal, neš druzga, da otroka pustim, žena pustim. Jaz In kako hodiča, mislim... Še bene svoje knjige prebral. Ja, dobro. Kaj mi narkita mi reva že, mislim, ki bi želel prebrat, kakšno tvojo knjigo, pa tega ne moramo. Mislim, en moj predlog je bil, da me kmetija tam, da se zafrkavajo, ali pa bar, kmetija bere Marcela, da namest ne okupavajo zemljo, da berejo tvoje knjige, pa gledajo filme, pa debatirajo pač o tem. Mislim, mogoče bi to populariziralo, oziroma da bi saj. Kaj ne naredimo? Mislim, mi imamo šanse. Ti, ko boš umrl, to bo je še 500 let bral tvoje knjige in študiral, kaj je mislil, pa kaj je hotel reči. A veš, mislim, enostavno si nas postavil v tako pozicijo, da res ne vem, kaj ne naredim. Zdaj je šansa, da nam poveš, kaj je početno. Zdaj, to je bilo tako. Aleš Debeljak je bil pesnik, velik slovenski pesnik, prvih par let je umrl, veste, ker je spil kombi, mislim, da, tako na Gorenjsko. Kamion. Ja, kamion na Gorenjsko. Peroče se. Mislim, njega dni, tam na začetku 80-ti, ki so ga mulice študenta, so ga skupaj na tribuni, kamor sem jaz njega pripelil, če tako je bilo. Pa so bila velika badja, velika prijatelja, tako malo katerec pa hlače so govorili, da sva. Čeprav niti nista bila v resnici, ampak sva bila, tako, do blista sva bila. In mi sva se tako dostkrat dobivala. In potem sva tudi bila stara, sva pa tudi 20 let, 21 let, ne, in sva tukaj se dobivala v promat v Riju, ne. In sva tam, in pa enkrat Debeljaka začne. Hrvaški je bil Igor Mandić, je bil nek esejist, pisac, kritik, polemik, če so te. Ker smo ga oba tako dosti porajta. Ti, pater, Igor Mandić, ti, on je že 12 knjig izdal. Luzerja, konc, mislim, da je naredila samohor, konc, mislim, da je prekleta. Pogubljena sva bila, nisem videla kaj ne, kako, mislim, 12 knjig, bila sva uničena. To je nepredstavljivo, mislim, jaz nisem zdaj predstavljala, da bi sploh lahko mi dva kdaj objavila kakšno knjigo. In sva dva kupa nesreče ždela in tukaj 12 knjig, tako vsak čas sva 12 knjig. Se razvidel, sva bila naslednjič, se vsega je prav Debeljak, bila se prosim potrebna. Mater, ti, Mandić, zdaj pa še kuharco izdal. In so da tu ubita sva dva. Na kar vesela novica, naslednji, če enkrat pomar Debeljak pride, pesničko zbirko bom izdal. Pa mladinski knjigi. Ti už pa spremljamo vse, da boš vsi do knjige prišel. Da boš tudi ti do knjige prišel, da boš v knjigi objavljen, razumete? Da boš v knjigi objavljen. Zato sem jaz napisal 85. Zato, da bi zjebal Igorja Mandića. To je rozbat. To je rozbat. Si, zaradi otroških sanj se zbada, pa mlado
Bosni si plačali nekaj početov, vse ostalo. Ja, nekaj se to, nekaj, če niste gledali državljana Kane, na državljanu Kane je velik misterij, kaj je ta Rosebud, ne, kaj se to sponavlja, državljan Kane, Rosebud, Rosebud, Rosebud. Nekaj vsi, nišče ne ve, nekaj mističnega, ne, kaj je to, da se na koncu pa izkazuje, da je to znamka sam, ki jih je bil kdo dal. Je bil pa ta možakar, ja. En najbogatejših ljudi na svetu. Je pol postavljal. Hrst. Jaz sem počel bolj v knjige, no. Zdaj, kot na. Ok, sem dal spočnica. Državljan Kane je dolg časa veljal za najboljši film vseh časov. Da vem, pa po ameriških ali po svetovnih kritičnih merilih. Ne, po ameriških je nikoli postavil. Ja, med tem, ampak dobro, treba je reči, da je malo zastarel, da ga je težko gledati, ne, kljub inovativnosti in bla, bla, bla. Ampak pa je pa postavil... Ampak, ja, hitro to treba povedati, ne, da to je povsem prav, da je bil debeljal za najboljši film vseh časov. Yes. Zato, ker je bil to edini film, ki je bil posnet kot najboljši film vseh časov. To je film, za katerega je Orson Welles, ki ga je naredil, je potem delal vse njune kritike, vse tako nekako skušal prepričati in uspel prepričati, da so pisali, da je to najboljši film vseh časov. Do takrat tega ni bilo, da ta izraz ni obstavljal, te fraze ni bilo. On je pa nekako jih uspel prepričati, vedete, mene bo Hrst, ne, kaj Hrst je magnat medijski, ki se je prepoznal v tem liku, ne, me bo uničil bo film, uničil moje karijere, kako on, vi me lahko rešite sam tako, da napišete, da je to najboljši film vseh časov, pa ima nač mogel. In mi smo pali na to film, ko so vsi pisali, da je najboljši film vseh časov, moj strožin, master in tako naprej, in se je to čudovito prijel, ampak problem v tem, da film je nastal leta 41, 42, takrat je prišel ven, in takrat je bilo tako, film je v kinu odigral in potem ga ni bilo. Televizije so bile takrat, če zelo primitivne, več ni bilo, ne? In na televizije do sred 50-ih sploh niso film vrteli. Tudi je pol film bil mrtv, kinotek ni bilo, ne? Tudi film bil mrtv in generacije naslednje sploh niso mogli videti. Tudi ko so v te reviji Sight and Sound, ki je državna Kejna kasneje razglasila za najboljši film vseh časov, glasovanje filmskih kritikov vsega sveta, v prvem glasovanju, ki je bilo, državna Kejna sploh ni bilo med desetimi najboljšimi filmi, ampak je bil pa zanimivo, njegov pol se pojavil njegov film Gospod Arkadin. Ne? Yeah. In to paste. Ti kritiki, ne, so pametni in vse, so za najboljši, to je bil ta drugi, tretji najboljši film in ta film so dali, sploh ni bila njegova verzija. To, kar so oni videli, je bila verzija producentov, ki sta producenta sama zmontirala. Skratka, to so takrat razglasili na najboljših filmov na svetu. Jaz sem potem to zginil, ne, je pa spod državljan Kane, ampak šele kasneje. In potem je spod državljan Kane leta do leta 12. Ne. Ja, ja, leta ja. 12. Pa je bil pa vrtoglavica. Lepo vrtoglavica. Ampak še zanimivo, da še spod to je tudi iz 50 in... Jaz sem sicer šrogil takrat, da bo držav, da bo Botar, Botar, ja. Ampak je bil potem drugi. Skratka, nismo še prišli do 70-ih. Tem naših leta, ampak mora biti skoraj neka klasika, ne, da se prijene. Ne, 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 je bilo, ampak to je tako, s temi najboljšimi filmi je tako, bi rekel, ta državan Kane je bil tako zmeri dober izgovor, ne, ko so te kritike, tako pač ti samo moče, to so bili kritiki z vsega sveta, zdaj, pač jasno, noben moče spadati penec, razumete? Mislim, je zdaj, ko ga vprašal, da je tako najboljši film, zlati najboljši film, si mogel napisati državan Kane, če ne si spadal krele, ne, mislim, to je tako, ne, jaz pač ga nisem dal, ne, jaz sem napisal, da vam da, tako da. Kjer je tvoj? Ali jaz sem dal, takrat sem dal Botra, jaz sem glasoval leta 2020, tudi mene povabili glasoval, tudi sem tudi tega glasoval leta 2012. Ne. Jaz sem dal Botra, dal sem Reservoir Dogs, dal sem Blade Runnerja, dal sem Kamermana od Gige Vrtova, dal sem Nashville. Sansolel? Ne, dal sem La Jete. Ja, pravšte. To je v ta 30-minutni, 35-minutni film. Kaj sem dal? Še japonska, kaj sem dal onega. Rašno? Ne, kanibale. Kaj veš leta? Kjer je? Ne, 95. A ja, Plane, ko je že... Fire som do Plane. Ja, Fire, ko je že, pri nas ga je po mojem ni bilo. Ne, pa je bil. Sam da ga ni bilo, ne vem, mislim. Ogen na gladijalnici. Gre se po drugi svetovni vojni, ki se praktično med sabo jejo, ti bi preživeli japonski vojaki. Ja, skratka, to, tisti je bil
tisti, če je res moj strujna, ne, tisti res, ma, mislim, to, da se jejo itak, pač ja, mislim, se ne kaže, ne, nekako, ne, ampak je moj strujna, to je res, to je tako, tako dober protivojni film, da je težko, da biš podobno. No, ko smo protivojni, ti si mi tudi odkril en izreden ruski film, ne? Pridi in poglej. Ja, idi smotri. Ja, ki sem ga, jaz nisem kakor zdaj ruske gledal, ne, malo zadojeslo amerikanšim, ne, in sem rekel, daj tudi to poglej, in sem pogledal, nisem dejansko narepadil. Ja, in velja kot najboljši protivojni film iz leta 86. Ellen Klimov. Poleg ga tudi nisla oni nekaj uporajati, ali nobeni karjeri ni naredil en film, ampak po moje najboljši protivojni film vse časa, pa izredno mučen, ne. Vse pa nas je igral pa na televiziji, mislim, da je igral ta Indi Smotri, pojdi in pogledaj. Ti si filmski kritik, razen tega, da moraš praktično... A o to tudi rečem, da sem kaj prašal, kaj sem, jaz sem filmski kritik, jaz nisem neč drugega. Pisatelj se isti, voditelj, filmski kritik. Ja. Za film, da si filmski kritik, jaz sem tudi zase včas mislil, da sem filmski kritik, pa nisem bil. Zato, ker enostavno nisem mogel vseh filmov pogledati, nisem Madagaskar 2, za ograjo, ne vem, neke tam bizarne, neke hororje, pa neke čudne, enostavno ne moreš vsega, ti to vse pogledaš in tudi vse zapišeš, in, a te to dela filmska kritika, a je to samo osnova? Ne, mislim, filmska kritika me dela to, da hotel sem nekaj drugega s tem podal sem hotel s tem to, da jaz na svet gledam, na družbo, na politiko, na vse gledam skozi oči filmskega kritika, skozi oči nekoga, ki gleda filme in ki se pri filmih uči tega, če sem se cel svet, že celo 20. stoletje in zdaj uči od filmov. Zato, ker ko je film se pojavil v 19. stoletju, so rekli, da je ta nek slovit, ta bi rekel, teoretik Peter, je rekel, da vse stremi k glasbi, vse skuša postati glasba, vse imitira glasbo. Ne? Je prišlo 20. stoletje, oziroma ko je prišel film leta 1895 in tako naprej, je vse začelo stremeti k filmu. Vse je hotel postati film, vse je imitiralo film. Poglej, romane. Romani so začeli postavljati scenarij, sami dialogi, glasba, videospoti so prišli. Soundtracki. Vse ste bili računalniki, ne, so izgledajo ko... Videoigrce. Ja, ne, videoigrce. Vse so ekrani okrog nas. Ne. Vse so ekrani okrog nas. Vse je stremelo k filmu. In vse stremi k filmu. In na koncu tudi politika je začela stremeti k filmu. Tam od Kennedyja naprej, ne, od leta 60, recimo, ne, so politiki postali igravci. Ne. Politik ne tuhta več, kako bi naredil kaj dobrega, kako bi kaj pametnega, ampak tuhta, kako bi svojo ulogo čim bolje odigral. Mi imamo zdaj igral dosti dobrega igravca. To drug se je oponujal. On je šolan igravc. A to je vrago več predsednik, vrago igravca? Jaz mislim, da ja. Da za predsednika mislim, da... A veš, mislim, gledaj, Angleži imajo pač kraljico, ne, pač je skoz, ne. Pač, ne vem, pri nas tudi, če bi imeli... Veš, mislim, ne da kakšni smo. Mislim, če bi mi imeli možnost imeti predsednika brez mandatov, ne, bi imeli pahode še 30 let. A veš, ne, mislim, ja, ker itak vojet, itak, ne gremo več, zakaj bi prišli, cena ne plače. Zastoj. On dobi 3 jurje. A bi imel smisel pa kakšnega Jurija Zrneca ali pa Kavaca za predsednika biti? Jaz mislim, da če so ljudje zdaj ponovno izvolili Pahorja, ne glede na vse, jaz ti tako rekel, mene pa Pahorju še najmanj moti to, da se premalo oblašil. Če se ne bi nič, bi bilo še najbolj. Pa ne bom nas to problem, ko se oglaša, se to veste. Nekaj drugega me je motil, ne. To mi deli miška. Mislim, zaradi tega to mi deli miška, v Ameriki se, ko tako spremljate, ne, padajo glave. Tako, na dnevni osnovi, on daily basis.
frajeri, ta največji, bogovi, oni neodstavljivi. Ne moreš, mislim, do 100 leta bojo tam, ne, kjer so. Padajo ko domine, padajo ko muhe. Pri nas, ne, ne je problem. Trump pa lahko reče to. Kaj? Trump pa lahko reče to. Ja, in zdaj so delali anketo, samo dodam, ne, zdaj so delali, to javno mnenjsko anketo so dažno, med republikanskimi volivci. In vprašanje šlo, išlo pa tako. Ali bi volili za senatorja v senat, ne? Za senatorja nekoga, ki je spolno nadlegoval otroke. 50% da. To je to. To ti pove vse. In viš, za Trumpa se je vedlo, kaj je počel. Ne? Imeli so posnet. Imeli je posnetek tam. Žensko lahko zgrabiš in tako naprej, ne? Kadar hočeš, če si dovolj znan. Vedno se je za vse te obtožbe spolnega dogajanja, pa ne spolnega dogajanja, to so spolni napadi. Ja. Spolna, plus spolna izsiljevanja, da se razumemo. Spolno nasilje, zelo besedo. Zato se je vedel, za 8 žensk se je vedel. In kljub temu je bil izvoljen, ampak s tem, kar sem rekel, da kljub temu je bil izvoljen, rečem premalo, večinoma so ga volile ženske. To je, bi rekel, kar mene pa kljub temu moram reči, da vrže ob tla. In zdaj, ko sem jaz, tudi kaj? Kaj se dogaja? Ne? Se vidi tle, kako močne so sledi tega patriarhata nekdanjega, ne? Za katerega smo pripričali, smo ga, da smo ga presegli, pa ga nismo. Ne? Ker, dobro, sedmo, hkrati s tem mi je v roke prišel članek, o tem, zakaj ženske ne marajo žensk. Zakaj v službah se ženske znašajo nad ženske. In tam je bila argumentacija ta, da ženske imajo rajš moške voditelje, zato, ker so navajene imeti na takem položaju moške. Ne pa žensko. In je to, rekel, cena študija, da? To je cena študija. In tle pa volitva ista stvar. In tle se vidi, kako, rekel, je močen ta, kako močne so sledi tega patriarhata, kot pravi, ki ga nismo presegli. In to, da ga nismo presegli, pomeni samo nekaj, da se še vedno vsi pomalja, eni bolj drugi moč, obnašamo tako, kot so se obnašali ne, junaki iz knjige Milene Miklavčič, Ogen, Pič in Kači, niso za igrače drugi deli. Ne, to je to. Mislim, mi tega nismo bolj presegli. Ne. Se, še vedno, tudi pri človekovih pravicah. Kot veste, država doplačuje največje in najpogostejše kazni denarne v Strasburgu, ne, na sodišču človekove pravice in Slovenija. Da mi smo največji kršilci človekovih pravic in se nam ne zdi nič posebno. Tako normalno gremo naprej. No, tako kot gremo mi normalno naprej, ne, si predstavljate tudi Amerikanci gremo normalno naprej. Kaj? Mislim, Trump. Ne. Je pa nekaj res pa Trumpu, ne, morate nekaj vedeti. Ne. Ni bil zmeri tak. Zadnjih 15-ih je poročen Slovenko, bar pit je. Pred njim njo spoznal je bil še po demokratih. Kaj se je zgodilo tam? Je pa zanimiva stvar, ne tudi pretravljam po to, ne? Ne samo to, da so, recimo, da ima tako podporo pre ženska, ne? Ampak to, da ga podpirajo, da ga cerkev podpira, ne sicer da je katoliška, ampak da, evangeličanska, ne? Da ga evangeličani, verniki, ne? Da ga tako množično in tako fanatično, ne? Podpira. Fanatično pomeni to, da ne gre to, kaj naredi. Se njihov odnos do njega ne spremeni. Še zdaj so nori na njega, pridajo na one shode, volili bomo za njega, vsaj so pripravljeni pretek, ki govori proti njemu. In je razlog, po moje, čist racionalen. Čist racionalen. Oni, te verniki, so pripričani, da vidijo, kaj počnejo stranko, stalno ga vsi psujejo.
stalno ga kritizirajo, stalno ga napadajo. On v njihovih očeh zgleda k novi Jezus. On, ko se Jezusa muče, to njemu počnejo. In on trpi za njih. On, to so pripričani, da on trpi za njih. Ne? In on, ta lik, tudi fantastično igra. Ker, če ne ne prašate, ne počne nič drugega, vse počnejo zato, da bi ga čim bolj napadali. To je, mislim, da je edini politik na svetu trenutno. Sploh v demokracijah, mislim, tam se je nikoli prosto ne gre. Ne? V demokracijah, mislim, ki aktivno hoče, terja, da ga razsuvajo, napadajo, kritizirajo, smešijo, se mu posmehujejo, čim bolj, tem bolj. Zato, ker bolj ko ga, bolj ga bodo te njegovi ljubili. Zato, ker njegova volilna baza ima zelo kot kaže vse te ankete in analize in študije, in grejo blazno, ne, to so te fani novih obrazov, ne, in grejo blazno na živce elite. Vsi ti, ki so ne, politika in tako naprej, grejo na živce, ne, te grejo na živce. In zdaj, ko vidijo, kaj počnejo s Trumpom, ne, si rečejo, on ima prav. On, če, zakaj bi ga sicer napadali, če ne bi imel prav? In zato jih ima on na svoji strani in na svoji strani jih ima njih 35% in to je zadost. In to je zadost. In to je zadost. Ne? Ker stvari so včasih, bi rekel, čisto enostavno. Ne? Niso kunštne, ne? Čisto enostavno so razložljive. Ne? Tako, kot je razložljivo enostavno, zakaj, ne vem, ne, kaj krožil okrog česa, ne? Je te čisto enostavno razložljivo, zakaj ljudje, bi rekel, volijo tazga, kot je Trump. Ne? Zato, ker, bi rekel, so pripričani, da je nekaj na tem, kar on govori. Da je on ta, ki ima prav. Zato, ker če ne, ga ne bi vsi tako razsuvali. Ne bi ga napadali. Zakaj bi ga pa sicer napadali elite? Ker elite, za elite imajo pač ne samo politike, imajo medije, imajo vse liberalce, imajo vse intelektualce. Skratka, kdorkoli zdaj Trumpa napada, je jasno, rekel ta, ki se moti. In če, rekel Trump, točno ve, kaj počne. Tako da to, da je Trump nek intuitivc, da ne ve, kaj počne, mislim, da točno ve, kaj počne. Torej, izmed vseh teh politikov, mislim, da on pa točno ve, kaj počne. Ja, pa, točno ve, kaj počne. Kdo je po tvoji najboljši ameriški predsednik? S tem, da najboljše ni nujno, v smislu najboljši, kot najboljši, ampak najbolj zrazit, ali pa. Pri meni so iluzije zmeri, pa veš, jaz sem tako začel z Obamo, tako sva plavšal malo. Yeah. Sem malo dobil. Si bil jel? Ja, sva se malo z roke že držal. Yes. Ampak bolj, ko je šlo, sem rekel, ma, ok, ja. Sej razumem, ne. Pri Ameriki je zmeri ta trik, oziroma nekako bi ti mu rekel, nek catch 22 je tam pri Ameriki zmeri, ne. Zdaj, če hoče ameriški predsednik, ne, recimo demokrat, ne, ki pride v belo hišo, zdaj, jasno, pride zmeri z ambicijo, da bi na tem socialnem področju nekaj spremenil. Ali da bi upel univerzalno zdravstveno zavarovanje, ali nekaj tako, nekaj dobrega, nekaj pomembnega naredil. Zdaj, jasno, če bo hotel to narediti, ne, bo mogel tudi nekaj dati. To je pa vojna. Skratka, Amerikanci bodo dobili univerzalno zdravstveno zavarovanje, sam v Iranu, Iraku, Jemnu, da bojo pa ne. To je, bi rekel, ta problem, ki ga imamo z Ameriko in ki se ga pravzaprav vsi premalo zavedamo, ne, da zato, da te predsedniki lahko naredijo nekaj, s čimer bodo, recimo, si ustvarili imidž, tako na zapuščino, ne, ameriški predsednik, ko postane nekaj, tu stojo ponovati samo še o tem, že pišejo avtobiografijo svojo, že se nastavljajo, že delajo te, se snemajo te predsedniške portrete, ki bojo pol visejo v teh njihovih predsedniških palačah, pol knjižnicah njihovih, ne, ki jih pol zgodijo, ki gre nekaj do penzijo, ki nekajo karijero, ne, tako naprej. Skratka, oni so že v del zgodovine sama, ne, in zdaj on mora nekaj narediti za svojo zapuščino, kot se reče, on mora nekaj pustiti, kaj bodo je zapustil, ne,
In zdaj ponovati to, preko zdaj, ne vem, univerzalno zdravstveno zavarovanje bo me zapustil, ampak da jih bojo to spustili skozi, bo mogel pa začeti temne vojno, pa tam bo mogel bombo vršiti, tako naprej. To je pa ta žalostna del Roženega venca. In to je tako pri vseh teh ameriških predsednikih, ki bi človek recimo se lahko zaljubil njih. In bo tako je bilo pri Rooseveltu, pa je bilo tako pri Kennedyju. Sam Kennedy je zelo hitro umrl, pa bomo zato rabi. Ker je mrtve, je zelo lahko hitrat. Kot so najlažji hitrat. Mrtve imamo najlažji. Pa jih ni več. In Kennedyja imamo zato najraje. Ker je po treh letih šel, še slabih treh letih, moram reči. V slabih treh letih je šel in mu ni uspel ki dost narediti. Je pa stvari, ki jih je naredil, če bolj od bliz pogledate, on je tja, ki je odpeljal fante v Vietnam, prvi kontingent večji je on odpeljal tja. Tako da, pol na konc spes dobiš, vietnamsko vojno, zato da je, ne vem, pol na drugi strani, ne vem kaj, se dobiš amerikanci dobro kaj. Tako da, ameriški predsednik je zmeri to. Mislim, to, kar dobro ga naredijo v Ameriki, zdaj pokvarijo nekje, bi rekel, ponovati v Aziji ali pa Latinski Ameriki, tam na svojem bojišču, če ne drugače. Okay. Se pravi, najbolj smešni bil Reagan, ker Reagan ni bil kako, koga zdaj na pst. In je bil zbrazni problem, potem je nadal tista novica, da je tam na Grenadi, to je meni bil, ki je ta Grenadi. To je neko toček, tam bi par sto prebivalcev, in je na oblast prišla komunistična partija. Mislim, predstavljate si, kako je to komunistična partija, brez zveze, nič ne bilo. Tam so, in on je pol kot ljudi napadil. In napadil tega Grenada. In Grenada je tudi tako, desant, napad in tako, in pol tisti parada in vse, mislim, so slavili, ampak on je tako čisto resno, ker je mogel nekako, vse malo gre tečer tudi, se spomnite, ni vedno, kaj bi zdaj, kako bi redni so šli dol, kako bi zelo to s to Anglijo, je šla na pes dol, pripišljena, ne, ljudi Grenade še manjša. Ti se bojo ljudi v koncu. Ja, ti se bojo ljudi v koncu, to bi šla midla, ti midla to tam je. Da se je klient isto, da bi nam ne znaju. Ja. Ok, počas gremo pred koncem oziroma proti vprašanju še slovenski film, ker se kakor zanima. Mislim, da se... A koga zanima? Ja. Je pomembna tema. Pregledal si vse slovenske filme, ne samo te uradne institucionalne, ampak tudi te amaterske, verilske produkcije in napisal dve krepki knjigi o tem. Poleg tega, da si kup igralcev še obdelal poklon tema, poklon umo. In postavil si eno zanimivo temo, da slovenski film ne obstaja. Lahko to pojasniš, kaj to pomeni? A ti pomaga? Ne, sreč. Ja, tako da drugi filmi izhajajo iz drugih filmov, da je kontinuiteta. Slovenci imamo že vse ta problem pri filmu, da imamo problem s filmom slovenski. Mi originalno nismo hodili filmov snemati, ne sploh ne. Mislim, mi smo prvi se resni, prvi celo večerc, mislim, kukaj celo večerc, se razumemo, smo dobili tam začet, 31, 32, Kraljestvo za proroga, pa Triglavska strmina, ne? Drugi bo že remake na proroga. Ja bi smo dobili dva identična filma, dva besedno, obeh, če ne vem, če niste videli. V prvem se zgodi tole, trije prijatelji se odločijo, da bodo šli na Triglav. V drugem se zgodi tole, trije prijatelji se odločijo, da bodo šli na Triglav. Enkrat gre na Triglav čez, ne vem kak jaz nisem tudi dolazil. Enkrat gre gor čez, v drugi gre gor čez. Zdikaj sam čez, kje čez gre. Oba filma popisujeta njihov pot, gor, to je vse. In ko so Slovenci jasno, kaj bomo očekaj posneli film? O, Triglav, jasno. Ampak zdaj, ko so posneli tega filma, ni bo nobene potrebe, da se posname Slovenci film. Enkrat imamo zadost. Zakaj bi imeli? Če na drugi bi spravili, če drugi bi bil remake, zdaj bi zelo kaj pa še na tretji remake. O čem pa boš delal Sloveni film kot Triglav? Zdaj, da so ti ni v Sloveni, ni Triglava, razen Triglava. Tako da so, da bi bilo to. In se je s tem zgodba končala. Skratka, v Sloveniji ni bilo nobenega slovenčevca. In če ne bi skozi prišli partizani, komunisti, partizani,
iz Hoste, dobro se nam iz Hoste prišli in posneje na svoji zemlji, ne? Mi, po mojem, ne bi nikoli dobili filma. Kaj tudi pol vmes, je bilo kakšno leto, ko ni bilo filma slovenskega. Ni bilo, pač ni, kaj, reko, to mi ne rabimo. In ni bilo. In jasno, zakaj? Mislim, tle je bil velik problem s filmom v Sloveniji od samega začetka. Iz dveh razlogov. Film je bil konkurenca teatru. Gledališče. Takrat so, bi rekel, strašili ne, te gledališčnike, ne, s tem, da bodo reažili. Zdaj kaj, zdaj konc, ne, zdaj bojo v kinih, bojo to, v teatri bojo zdaj, da je kina, ne, to bojo kina, zdaj, da bojo zdaj filme vrteli, strani konc, tako naprej. In je bila averzija popolna, popolna averzija. In bo to, skratka. Druga stvar, film je veljal za neki ceninga, pocen, plažo. To ni na našem nivoju, mi smo bili nekaj več. To ni na našem nivoju. Ta tret, ki pa ključen problem je pa ta, slovenski tisočletni sen je potekal v mediju literature in mediju teatra, skratka, v besedi. Slovenija je svojo samobitnost, borila se za svojo, ne, za svoj jezik, za svojo, kako bi ti mu rekel, narodno bit, ne, z besedami. Rabila je besede, da je preživela, kad se reče. Ne. Skratka, filmi so li pa njeni. Filmi so li pa njeni. In film je bil za Slovence neuporaben, ker se z njim ni dal boriti. Ti si se lahko boril proti Avstrijcem, Avstro-Ogrski, vsem, ki so nas skušali potujčiti. Ne. Ti se lahko boril samo z besedo. Gledališko besedo, literarno besedo. S filmom pa ne, ker je bil nekaj. In s filmom nismo imeli kaj početi. In v film problem. In potem je še ta četrta točka. Film je bil bomba, atomska bomba. V Sloveniji obstajala levica in obstajala desnica, liberalci in klerikalci. Obe strani sta prekleto dobro vedla, sta dobro vedli, kaj pomeni film. In sta obe strani stadirali vse, da druga stran ne bi dobila filma. Zdaj je tako, kot v času hladne vojne. Ko so vsi delali, da ne bi druga stran dobila atomske bombe, pa hidrogen in tako naprej, pa se ne bi dobil, pa so obe strani imeli. In tle, preprosto, ni bilo interesu. Boljš, da filma ni, kot pa da ga ima druga stran. Ker propagandna moč, ne, politična moč filma je bila brezmejna v primerjavi z vsemi ostalimi tedanjimi propagandnimi sredstvi. Bilo tudi takrat televizije ni bilo. Ne? Film je bil takrat propagandni, kot bi rekel Hitler, Goebbels. Ne? In kdor bo imel film, bo vladal deželi. In sodobno sveto, obe strani sta delala vse, da slovenskega filma ne bilo. Tudi filmi ni imen problem. To so pač prepalali, so se tle vrteli, distribuirali, prikazovali, tudi kina so se množila, včasih tudi smo zgoreli, še kino zgoril, ampak slovenskega filma pa ni bilo. Ni bilo šans, ne? Ni bilo šans. Tako, to so nekako, in rekel, Zdenko Vrtovc, ne, ki je za to bo nagrado, tole, zdaj je dobro napisal in svoje zgodovini, da sploh, da bi dobil kina dva, prva dva filma celovečerca, ne, pravi celovečerna, približno to lista pa celovečerna filma, čist zares, ne, Triglavske strmine in da bi ta dva filma dobili, so morali biti norci. Skratka, te dva filma so posnjeli alpinisti slovenski, slovenski hribolazci, slovenski norci so posnjeli. In tudi bi rekel, slovenski norci so posnjeli na svoji zemlji partizani. Rabiš norce, v Sloveniji se res rabi norce, da so se lotili filma. In so se ga lotili, dvakrat so se ga lotili norci. Takrat, res so zdravo ga intriga spomina. In na svoji zemlji, ki je bil prvi leta 48, prvi zvočni film slovenski. Če je leta 48, kar je tako, kar svetovni rekord na skoku. Je pa tudi res, da imamo še drug rekord mi, ne slavo. Leta 2002 je šele prva ženska režirala celovečerni film. Leta 2002, da so pozorili, Iranu, dosti prej. Davno, davno prej. Davno prej.
In mislim, ko neko zmeri, ki tako znamo biti, tako fajn, bi rekel tisti, ne, Hollywood, ja, tako malo ženske žera, ne, mislim, lani je sam 7%, ne, zmeri to imamo, ne, kako tam v Hollywoodu, pa to pa res so pa svinje, ne. Če, ne, do leta 2002, ne, do leta 2002, ga ni bilo. Začela ga je sred 80-ih, ne, je začela prvi slovenski celovečerni film, Desavilo, snema Polona sebe, hči od Majde sebe, nadarjen film, nadarjen. In začela, ampak, kot ste opazili, sem dvakrat rekel, začela, še enkrat rekel, začela je. In so jo ustavili. In sred snemanja so ustavili, so rekel, ma, ne znaš. Zdaj, kot sem jaz poslušal te teorije, ne, kaj se je dogajalo, ne, se je dogajalo maske na tem snemanju, ne, predvsem se je pa dogajalo to, ne, da če se je le dal, so ji kadar pokvarili. Ne. Ker so bili pač neki množni prizori, zmeri nekdo prišel not in so mogli ponavljati. Ne. In potem se je zdel, tako da ne znali. Tako da, ampak sama ni imela nikoli, takrat se je borila, da bi preživela, ne. Pa ni šlo. Ne. Ampak ni imela po mojem nikoli sama toliko moči, da bi se pol ukvarjala s tem, kaj se je tako dogajalo. Ampak tako bi bila je ustavljena. Ne. Ni bila pa edina ženska, ki je ustavljena slovenska, ne, ki je skušala posnetiti film. Ne. Ampak leta 2002, ne, je šele prvi, prav. Vse te muslimanske države, ki jih mi tamle popijamo zveri na Praga, ne, da kukar bi ta pa ženska res. Ne, so davno prej ženske brez problema posneli, to veliki film. To smo mi, no. Ko daješ naslove svojim knjigam, se lahko nekatere spravijo v neko perspektivo, vrsten red in dobimo že svoje vrstne zgodbe. Naprimer, ena trilogija je o življenju smrti po Slovencih. Naslov ene knjige je, zakaj si življenje zasluži, da ga izgubimo. Naslov naslednje ali pa druge knjige je, od tod ne pridete živi. Naslov tretje knjige je, dol prej umre, bo prej mrtv. In zato knjigo se to Boružančevo nagrado. Se pravi, vače sem pogledal, da ti pišeš knjige v nadaljevanjih, da je to TV nadaljevanka pa serija in so ti dal končno to nagrado. In to je prva pomembna nagrada, ki se dobila, ne? Kaj sem že kaj prej. V glavnem mislim, da se te bojijo in da ne vejo, kaj s tabo početi. Ne, mislim, ne sem dobil za Viktore, za televizijo sem dobil, za pisanje sem dobil, meni. Ja, za pisanje sem dobil. Čekaj, Zlato ptico sem dobil, leto 88. Najboljše leta našega življenja. Okay. Najboljše leta, ne. In takrat so rekli, da to na vlast, to, ki je ZSMS, ne, podeljovala. Mladina je bila pa takrat praktično cajtenk pod, mislim, ZSMS je bil. Glesno, ZSMS je bil. Niti ni, uradno se je rekli temu, da je ustanovitelj, ali kaj mislim, ja. Izdajatelj. Ne, ustanovitelj. Izdajatelj je bila pa mladinska knjiga. Ustanovitelj je bil ZSMS, da te upoljiš tekst. Kako je pa nač, pa tako da polic ni tako omenil. Je pa res, da lej, naj je ni temno. Pa bi zdaj nagrade, pa slavo, pa še to. Ja, ne, vse obstaja nagrade nekaj. To so jaz, da bi vzdeliti se nagrade, ki ne znam. Ok, še par hitrih vprašanj, preden damo besedo obiskovalcem. Prosim, bodi se, prosim, hitro odgovarjate. Ja, bodite konkretni. Bodite hitri. Ti si zagovornik počrtovanja knjig s kemičnim zvičnjem. To še skozi počneš in zagovarjati. Ja, ja. To, ne obdaja svetost knjige. Ne, lažemo sami sebi, da imamo spomin, da si imamo zapomeni. Če ima kdo na en knjigo prči sam tako, zato da lažje zaspi, pa je brez veze, obstaja tudi druge metode, mislim, seks, tako naprej. Da se razklad, ne, televizor, gledati nacionalko, gledati, mislim, spiš sjajno. Ne rabi te knjige, brat, sem muč s tem, da te zaspaja. Če gledate knjigo, brat, imejte kemični sinički, pa, ker mislite, da si jo da zapomnili, ne boste si. Jaz, bi rekel, zelo rad testiram te, bi rekel, fene kriminalke. Ker zdaj, ker more, to sami veste, vsi berate švedske kriminalke, skandinavske, norveške, tam danske, vse to nekaj naprej. In vsi to gotovo, ne, to ne more prekvaliti. Ne. 14 dni kasnega njega vprašaš, kdo je morilec v tem romanu, nišče ne ve, nišče, ti bolj romani, no, če kva je že, ne, in tem je problem, sem rekel, če bi si ti s kemičnim svišnikom to počrtoval, mislim, ker to je tudi tako, je pa ja, ampak to je knjiga s knjižnice, ne vem, ampak
boljše kakšno knjigo tudi sam ne. Mislim, veš, knjiga, ki ti je pomembno, ne? Knjiga, ki so ti pomembne zate, knjiga, ki te oblikujo, ki te naredijo, ne? Iz kateri se, si se naučil, da ti moš imeti, ne? Ti moš imeti, zakaj pa ne, ti moš imeti, potem si moš, počrtvati si moš, da si ne boš zapomnil, ne? Ker če si počrtuješ pa tako naprej, potem veš, nimamo spomin, ta teater spomina človeški je tako narejen, da si ti potem zapomniš, kje približen to je. V nasprotnem primeru si ne boš, ne boš nikoli najdel. Nikoli boš najdel, ne boš nikoli, pričrtuješ pa je in si, ko bi rekel, kemični svinčnik si v tvojem imenu zapomnil. Kemični svinčnik si zapomnil, kje je. Ne? In to je pomembna stvar, ne? Tako da v nasprotnem primeru sem rekel, vse gre mi, pozabljamo, mislim, pozabljamo, jaz pozabljam ko vrak. Mi kdo nekaj sprašovali, zakaj to piše, to da nam pozabljamo. Zato, da nam pozabil. Na spodnem primeru vse pozabiš. Tako pa, zato što to so bolj te podsjetniki. Opomni. Ja, opomni. A pišu še zmedje s dvema prstoma? S dvema. Nisem napisal. Vse knjige, jaz sem vse napisal, vse kar sem dozir še ne napisal. S dvema kazalce. To, te po moje sem mojstra te. Je pa nekaj res, da sem včasih, ne, sem mi pojavil gor, tako, kot bule sem pojavil. Mislim, ne dosti, ampak se pojavljajo bule. Tok, mislim, da potem imam problem, kako to, ampak tudi imam ustrajati. Kaj bi še bilo, če bi imel tiste tipkarske mašine, te stare? Ne, stare, kaj ne, tisti je bil problem, ja, tisti je bil, tisti je bil problem. Ja, ja, pa te, pa tudi to je. Ne, ne, jaz rekel, pri meni je trik v tem, da pišem na računalnik tako, kaj bi tipkal tipkalni stvar. Cel te jaz ropotamo. Jaz moram slišati, tako da to je energično. S celim, ja, s celim telesom sem jaz dobro. Tako da jaz zamenam, to pa je po moje tako dobra anekdota, kako bi danes rekel, fun fact. Jaz zamenam na letanje 6-7 tipkovnic. Ja, pa ne zato, ker bi razpadljeni, ampak zato, ker črk ne videl. Jaz nisem, vem, kako je, ja, pa sve nekaj to, jaz ne vem, kje so črke, jaz moram še zdaj jaz gledati. Jaz ne pišem, ne moram na pamet po to. Ne moram. Jaz moram videti, gledam s celim telesom in se pravi, men na dva meseca mi izginjajo črke in ne moram več, mislim, ker ne vem, kaj dela črke. In je problem. Zdaj imam recimo spet, ker dva meseca nazaj sem kupil Logitech. Dobro, dotora, mislim, moram nova Logitech in izkazem, ker ne vem več. Tako da je, to je problem, mislim, dva prsta pa se menjamo. Ampak je se pravi, to je to. Pa, tako je, mislim, še trik, ki ga priporočam, mentalni trik, vsem tistim, ki pišete ali pa skušate pisati. Mislim, ko pišete, morate pisati tako, da boste potem to lahko tudi v knjigi objavili. Skratka, da bo preživeli, da bo ostali, da bo tudi čez 3 let, čez 100 let, čez 1 let lahko objavili. To ima, ker tako potem tudi sami sebe motivirate, da boljš pišete. To, mislim, jaz nekako, mislim, moraš si lagati, moraš si znati blefirati, moraš se znati motivirati, ne, moraš biti poln trikov, moraš se znati prevarati sami sebe. Ne. Mislim, ljudje smo pokvarjeni, mislim, smo podkupljivi smo, no? Mislim, tiste, hiter naredimo uvink, hiter naredimo prek vrsta nekaj, na pol bi naredili. Gulfamo. Ja, gulfamo, ja. In kljub temu, ne, to, kar napišeš, ne, je pa trik v tem, da potem to pride ven. Zabrat, ne, in pol, veliko, mislim, če ti vse, kako to zgleda, ne, možeš povedati, mislim, kje je pa ta prijetno občutek, ne, da kljub temu ti, ki imaš tam, ki imaš tekst narejen, ne, ti lahko še vedno počneš z njim, kar hočeš. Ti lahko še vedno počneš z njim, kar hočeš, še vedno lahko predstavniš, bi si dodaš nekaj fintico, ne vem kaj, razumete, uvod boljši, razumete. Mene so, ki so računalniki prišli, ne, so rekli za me, da je konc malo, ne, da zdaj pa konc malo, da jaz sem bil tisti človek tipkanje stroja, da zdaj pa sem malo konc. Ne, meni se še nekaj odprl, veste zakaj? Pa tipkanje stroje je bil ta velik problem, ki po mojem bil tudi rekel, grobar mnogih pisateljev. Ti si moral začeti, ko ti si bil papir noter, si moral ti tekst začeti na začetku, in ga konča na konc. Skratka, linearno je moral biti. Ti si moral pisati tako, kot je šlo tekst. Pa v enem šupu si ga mogel napisati.
Nismo mogli nekaj. Tist, po pravilu si lahko, ja, ampak komu se je pa dal? Ki bi upravljenil štrapac. Nisem dal me. Zdaj, ko sem še računalnik, je pa, da lahko začneš tekst pisati, kjer češ, kjer lahko montiraš, kjer premikaš, kako vam to. Najprej piši po zadnji stavk. Počneš, kar hočeš, ti si krat. Pišeš tako, kot se snema filme. Filme se snema linearno. Snema jih pač, ne? Ko ti paše najbolje. In ti pišeš lahko dons teksta, tako, kot ti najbolj paše. In ga začneš, kjer hočeš, končaš, kjer hočeš, vmes specialne efekte dodajaš, skratka, vrhunsko, skratka, ta občutek imaš, da je tekst že not v računalniku, ne, moraš samo odstraniti tisto stran, kar je odveč. Ne, to je tako, kaj Aristotel rekel za kip, da kip je že v skali, v kamnu noter, ti moraš kipar, moraš samo odstraniti stran tiste stvari, ki so odveč. In jaz nekako, ne vem, kaj je to, autosugestija, kaj, ne, Jaz sem samega sebe pripričal res, da to počnem. Da moram sam tam noter v računalnik jet in od stran tist, kar je odveč in je to to. Ok, še zadnje vprašanje moje. Če bi imel možnost posneti film o NOB v Sloveniji, kdo bi na koncu zmagal? Partizani ali Bomljanci? To je retorično vprašanje. Ok, hvala lepa. Jaz bi posnel partizanski film, vojni film po resnični dogodbi. Po resnični zgodbi, tako kot je bilo zares. Hvala lepa, jaz bom končal in... Čeprav moram pa reči, da pogrešam film o pobojih. O povojnih pobojih pogrešam film, ker to bi bil lahko pa res dober film. Na kakšen način? Lej, mene so enkrat sprašvali, kakšen film bi morali Slovenci posneti. Jaz sem vdelal nekaj, ne vem, kaj sem rekel. Sem rekel, da ja, film o povojnih pobojih in to tako bi se ga posnel na tak način, da ne bi nihče več nikoli govoril o povojnih pobojih. Film, ki bi bil tako šokanten, ki bi delal preprosto tako šokanten, da preprosto ne bi nikoli več v Sloveniji nihče ust odpel o tem. Bilo konc debate, bi bila sprava, tako bi rekel. To, kar Pahor hoče, bi se s filmom delilo. Mislim, prej, ko pa z temi dogovimi se prevašlo, to ne bo nikam nikoli šlo. Ampak, mislim, to film posnet o povojnih pobojih, ki bo vsem usta zaprl enkrat na me. To se mi zdi, da manjka in da to slovenski filmari nimajo zadosti fantazije, nimajo zadosti guma, ne vem kaj, ampak mislim, to je, mislim, jaz če bi bil filmar, mislim, ne bi oklevil, mislim, ne bi oklevil ti za trenutek. In tako bi rekel, če bi bil uspešen, bi posnel še nadaljevanje. Zdaj pa predajam besedo občinstvu, kdo kaj želi lahko vprašati. Ja, zakaj pa ne bi posnel filma, če pišeš o filmu, pa kakšen scenarij bi naredil? Ni, pa jaz to kljub temu to, kako scenaristiko zelo cenam, moram reči. Ne podcenujem, jaz dobri scenarij, jaz bi vse pustil, če bi hotel nek scenarij napisati. To bi že, mislim, v tej iluziji, da bi jaz vsem tem, kar počnem, da bi pa se tako malo vmes pa en scenarij napisal, da bomo posnel film. Brez veze, ker njeli pošto ven, ne moš. Slovenski filmari preveč, tako tudi jaz poznam osebno, preveč filmov, oziroma preveč filmov je poznam, ki so scenarij za svoj film napisali v 14 dneh na Cresu. Kako so, pa ne, šli so na Cres, prišli 14 dni domov in imeli scenarij. In šli bolj scenarij snema poker, recimo odvinče, ne. 14 dni Cresa in gremo in že bodi posne pa za tebi. To je problem. Ti pa bi lahko snemalno knjigo napisali. On kljub temu rab scenarij. On kljub temu rab scenarij na tej storyboard. Ampak on je že malo, on je že pristopil na temno stran. On je že to pristopil, on je zdaj bil že malo scenarist. Futura je naslov filma. Ko scenarist napisan je, on je en spet prej. Ne, rekel mi je, da on sam doslo malo tako, zraven dalj, da bo storyboard, da malo narisal, pa tako. Pa potem tam, ne,
Je pa moram reči, to je eden od najboljših filmov slovenskih. Da Futura narejena v sam izdat, kako bi rekel, yeah. Samo založba. Vse režiser sam financiral. Da. Ja, sam financiral, se ni bilo ki dosti. Jaz imam še eno vprašanje. Zanima me, kako imaš organiziran delovni dan, pol mladine napišeš sam, ja. Filmo vse pregledaš, knjige napišeš na televiziji. No, tako je, v Sloveniji so zime dolge. To je tuto. Jaz v cel življenje živim za gozda, tako da nimam teh skušnjev, da bi hodil na dolge sprehode v naravo. Figa nijem, ker sem zraven hostel, ker zveze mi je mislim. To je druge, pač, tudi iz mesta, iz betona. Jaz, nijem teh izkušnjav nikoli. Tretjič, v vrste ne hodim star. Nobene vrste ne hodim star. Četrtič, na sprejeme ne hodim. Na žurke ne hodim, na proslave ne hodim, na premijere ne hodim. Tako da, v glavnem sem doma. V glavnem sem doma. Dan ima 24 ur, če ostaneš eno uro, prej jih je 25. Da se. Je pa tako, moram reči, računalnik je pač treba izkoristiti. No. Pa moram reči tudi še nekje, no, da jaz ne moram zase trditi, da sem kralj SMS-ja. Ja, mislim, da pošiljam SMS-o, no, pokličem po telefonu, mislim, tam pošilja SMS, mislim, kaj ti pa je, mislim, telefon, 30 sekundah smo zmeni, SMS, pa maile, pa to si lahko mailam, tako sam sedim pa mailam, on meni, to, pa nazaj, kje pa nazaj, pa kaj, da si dopustil za, jaz gledaj, zato je, kaj, pišem, sem plačal. Zdaj pa jaz te maile, zastoj maile pošljem. Pa skost, pa mislim, razumeš, brez veze, pokličeš po telefonu in je. In to ljudje ne znajo racionalno uporabljati te tehnologije, ki imajo. Mislim, lej, mobilni telefon, fantastična naprava, čudovita, ampak za kva bi SMS-o? Mislim, 17 SMS-ov, na men pa jaz njem, za kaj pa? Mislim, pokličem, se zmenam in urejen. Mail. Velja isto. Mislim, mail možeš tudi uporabljati, mislim, veš, kdaj ga rabiš, veš, zakaj ga rabiš. Vrhunska stvar, super, čestitam, ne? Razumeš, Nobelova nagrada, ne? To, in tle, ogromno časa tle pa dobim. Jaz ko sem vprašal, a vaše mnenje o tem zadnjem slovenskem filmu Ivan, ja ne zaboravljam. Jaz ko sem gledal ta film na letošnjem slovenskem filmskem festivalu, možno bi je dobesedno prikoval naslov, mogoče se na njej preveč subjektiven, ampak da je to mogoče upanje za slovenski film? Moje, kako bi rekel, v ponedeljki si ide mladina z mojim tekstom. Upam, da bomo pokvali sam dan, ne vem. To vam na vašem mnenju. To pa ne obstaja. Ne, sem dob tekstom. Vse je tako... Po mojem tudi burger. Sam režiral je Janez Burger, ki pravkar snema dokumentarcu. Znabice je bilo. Okay. Pa, a tli želja po lastnem filmu? Ne, nikoli ni. Ne, mi vera pripoveduje. Nikoli nisem bil niti bliz temu, da bi imel kakšne... Ne, jaz sem napisal za ne tri dokumentarce, scenarije, to so televizijski, to prinesite mi glavo Sema Peckinpoha, ne, v mojem najljubšem, je pri nas snemal Železni križec. In smo takrat nabili dokumentarcu, kaj, ne, to je bil 25 minut dokumentar, to je takrajši dokumentarca. In potem sem enkrat napisal za tega, pa to sem to besedil, če bi napisal, ker nisem vem, kdo bi napisal, jaz pa tudi fan fuzbala, o Cimerotiču, ne, driblerju, ne, pa o Kinu Slovi, sem napisal tudi scenarij. Komu? O Kinu Slovi, Kinu Slovi, Borja. Kako je Kinu Slovi, zgodovina Kinu Slovi, od začetka do dan do. Mislim, za Kinu Slovi dokumentarci sem napisal eno dnevo scenarij, eno uro. A veš, da imamo v Kranju, kar si pa kinoslogi imaš radi, ne? Ja. Imamo v Kranju ulica
hladnega. Sigur, Majerjev fanta ni bilo tam Majerjev. In Majerjev štrebe njegova, njihova, ne? No, ampak ulico imamo, ki se imenuje... Ja, ali, on je tle, on je tle, pol kapitalizem prišel, je on pol, pol kranja dobu, ne? Ni bilo tako. To pa ne, Ja, kaj ni štrebe Majerjev tle? Ja, ja, to, to je bilo hladnega, ni bilo. Ja, to, to, je, to, to so bi hladnega. No, ampak uradno je on ulico dobu, a imaš po slovenskem režiserju še kjero drugo ulico v Sloveniji? Veš kaj, hecne je to, vsi te režiserji so bili iz nekih fukojetnih. Ja, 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 ker nimaš ti, nima, preko ti nimaš slovenskih režiserjev z Ljubljane, sploh nimaš, ne. Zdaj jih še neki, ajde, tukaj tam se kakšen pojav, ampak nazaj, ne, noben ni bil, ne. A veš, za Štipico, ne, ki pa Štipice, a veš, to so, to je Kranča. Kranča, ja, pa. Dule, da če smislimo tudi, ne. To so izpravljali ljudi. Ja, ja. Ne, ne, pa to, ki nas tamo še kaj, da to še tako zmesta. Ampak tega, če so ti vse, tudi cilj, če smislim, da je bil skranje, ne. Kranjih je velik dal, ne, tako da kran bi lahko bil kar nekaj ulic, ne. Ampak hoče reči to, da tako, kot so vsi pisarce v Slovenci, nobeni bi zdobljali, ne. Vsi so bili iz zaledja, če ne uporabim ta izraz, ne. Isto velja za filme, ne. Vsi so bili iz zaledja, nobeni bi zdobljali, ne. Nobeni bi zdobljali, ne. Pisatelji, nobeni zdobljali, ne. Mislim, razni biti ljube, no. Vsi so bili okrog, se veste, kam ste, ko ste bili še mlajši, ko bili ekskurzije. V Ljubljano vas so nikamor pelali, vozili so vas pa. Nihče, nihče ni iz Ljubljane. In vam povem, zakaj ni nihče iz Ljubljane. Zato, če si iz Ljubljane, imaš občutek, da si uspel, še zato, ko si iz Ljubljane. In se ti treba popolnoma koraka, riti ti treba premakniti. Vsi ostali, ko se prahajajo pa od Trgot, ne, so mogli biti pa štirikrat boljši od Ljubljančana, da bi tako dobri kot Ljubljančani, ne. Ampak ravno zaradi tega so potem šli čez. In Ljubljančani so vlani, jaz sem jim zmeril to, tako občutek, da so Ljubljančani naši fotografi, naši takari, skratka, oni so tisti, ki skrbijo za ta storitveni del, ki se nam bo Prosim? Marjan Ružanc, Marjan Ružanc je... Ja. Ja, zna biti, ja. Zna biti, ampak tudi nisem še pripričan. Da je prav, da bi bil skos v glavi. A je bil? Na Slovanu je turištica. To, ja, ja, pože, pože. Ne, ne, ne. Pol že. Sam jaz mislim, da Marjan Ružanc ni bil v Ljubljančan. Zelene jame. Ja, pa ne, on je, tam je živ bolj. A mislim, da je bil rok, a ja, cilj, on je iz Ljubljane. Ja, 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 ker je film tudi, ja. On je iz Ljubljane. No, pa ti niti Rupel. No, kdo bo še iz Ljubljane? Ja, ampak jaz mislim predvsem na te, dobro, sedi dajdo še zdaj kršim na te novejše, ja, ampak govorim te slovenski literarni klasik. Ne, ga ni po moje. Ok, bomo v času zaključili. Tudi je Milena Zobanovič. Ja. Najlepše hvala, ker ste prišli. Zahvalimo se še našem gostu.